glasbene novičke iz Slovenije. Lepo pozdravljeni, spoštovani poslušalci Radia Brežice EU in dobrodošli v oddaji Glasbene novičke iz Slovenije. Danes v studiu je tudi vroče, ne le zunaj, kajti ob sebi imam dva odlična glasbenika. Z Ano sva se že večkrat slišali po telefonu, tokrat je pa končno uspela priti na intervju tudi v živo. Ana, lepo pozdravljena. Živjo, čau. In Ana ima ob sebi še nekoga, partnerja. Gost presenečenja. Gost presenečenja, evo. Oseba B, oseba C. Glede na to, da si Brežičan, te pa mogoče tudi po glasu že prepoznajo. Pa mogoče, dajmo upati, ne? Sicer pa Enos Kugler. Dober večer, Dobrodošla oba. Hvala. V našem studiu. Sta glasbenika, ki že dolga leta ustvarjata skupaj. Kje sta se pravzaprav spoznala? Verjetno ne v Brežicah. Ne v Brežicah. Pravzaprav sva se preko najinega skupnega prijatelja spoznala, glasbenika, kitarista. Tudi skoraj Brežičana, ne? Skoraj Brežičana. Ko smo odšli skupaj na en seminar v Celovcu. Ja, en slaven bobnar je prišel in smo se takrat malo bolj povezali med sabo, pa še malo bolj, no. Prišla je ljubezen in te je odpeljala iz Brežic v Ljubljano. Res je, drži, ja. Ljubezen je kljubovala temu, da sem zapustil ta prečudovit kraj. Ampak zdaj smo pa tam in je tudi čudovito, ne? Se pa radi vrnemo. Se pa zelo rada vračata, ne? Sta res redna gostja oziroma nastopajoča na jam sessionih v Mladinskem centru Brežice. Tudi. Ja, veliko koncertirata tudi v naši občini in sodelujete še vedno z lokalnimi glasbeniki, ne? Res je, ja. Petra Dirnbeka bi lahko na tem mestu mogoče izpostavili kot enega glavnih, pol tudi kakšen big band Krško se še pojavi, pa še je tega, no. Se pravi, sta kar leteča glasbenika, pogosto menjata zasedbe in tudi v večjih zasedbah hkrati v bistvu delujeta, ne? Drži, ja. Ko je sezona, pol smo zasedeni in letimo iz enega repertoarja v drug repertoar v enem dnevu in potem v drugem dnevu tretji repertoar in potem pride nedelja in potem smo v Brežicah. Ja, in počivamo. In počivate. Ne, danes greta še na en jam session igrati, če se ne motim, ne? Drži, tudi to drži. Ampak vi da uživate v glasbi, tako da to verjetno ne jemljate kot neko službo, kot neko obveznost, ampak... Ne, pa to je najlepša služba na svetu, vse za mene. Jaz dneva v življenju pravzaprav nisem delal, zmeri tako rečem, pač ja, plačajo me, živim od tega, ampak to je, temu jaz rečem delohobik. Jaz sem delohobik, delam, ampak to je moj hobi. Vsi, ki smo v glasbi, smo na nek način delohobiki. Sej moramo biti, brez te primarne ljubezni in želje do tega ne gre. Ne gre, ne? No pa, da se posvetimo najprej tvoji dami. Ana Šimenc Kugler, nastopaš ne prav dolgo, tudi pod svojim umetniškim imenom Ana. Tako je. Poleg vseh zased, po kateri sodeluješ tudi z Enosom, si se odločila, da narediš en korak više. Više ali pa v drugo smer. V drugo smer, ja. In se posvetiš bolj svoji avtorski glasbi in si začela nastopati tudi sama. Tako, mislim, nisem sama nastopala, vedno je z mano še kdo, ampak sama svojo idejo pa. Najbolje, da prisluhnemo najprej eni tvoji pesmi. Super. Okay. Katero predlagaš, Ana, za začetek? Ja, jaz bi predlagala, da najprej slišimo kar ta novo, Here and Now, pa naj bo tukaj in zdaj. Odlično. Ana in Here and Now. You are listening to Radio Brežice EU. The most local radio station in the world. Slišali smo skladbo Here and Now. Ana je v mojem studiu in ob njej njen soprog Enos Kugler. Ana, kaj bi lahko povedala o tej skladbi, recimo, kje si dobila navdih? Ja, navdih je pravzaprav vsak dan, ki ga včasih izgubljamo z nepomembnostmi, mogoče z res prav brezveznostmi, ki nas mogoče tarajo čist po nepotrebnem in je lahko to stvar z preteklosti ali pa strah pred nečim, kar se mogoče bo zgodilo ali pa se ne bo. In mal premal se zavedamo trenutka, ne? Tako da ta Here and Now je tisto, kar zdaj se popularno reče čuječnost, ne? Da pač uživaš trenutek in si res prisoten, ne? To bi bila glavna ideja te pesmi. Super, lepo si povedala. Kako pa v bistvu
poteka ta proces ustvarjanja, recimo pri tebi? Se lotiš sama glasbe, melodije, Ja, mislim, besedila? ponavadi mi neke besede plešejo po glavi, kakšna vrstica, iz tega mogoče malo več. Se pravi, najprej besedilo. Največkrat so besede, potem pa stizga začnem malo te besede popevati, pa poskusim še malo zraven kakšen akordek nalepiti, pa da vidimo, kaj se zgodi. A ne? Potem pa mogoče 2 ali pa 3. Pa že postane tu mogoče kitica, pa še kaj zraven, pa še kakšen del, pa že rabim kakšno idejo, pa grem v sosednjo sobo. Eno sliši, sosednji sobi so glih hotla reči. Ja, iz sosednje sobe pride druga ideja, ki pomaga prejšnji ideji in potem se to počasi skupaj sestavi. Si tudi srečnica, ki imaš vse doma, ne? Tudi tonskega mojstra, imata svoj studio in lahko ustvarjata skupaj. Ne? Se pravi, Enos je pol tisti, ki ima glavno besedo pri aranžmaju. Ja, seveda, ker ne vem, jaz enih stvari enostavno v začetku ne slišim, on mogoče za celoto bolj ta razvit ta občutek, kako bi se morali sestaviti skupaj. Jaz pa slišim vse iz enega inštrumenta in z ene linije in pač iz tiste prve ideje samega pomena pesmi. Tako da včasih nimam cele slike, no. Pravzaprav velikrat nimam cele slike, bom kar iskrena. Enos, bi še ti kaj dodal? Ne, se to je nekako to, ja. Najprej se skregava, da pač klavir ne more vsega odigrati v komadu, ne. Dej, no, men, da se pa ja ne skregata. Vse je to poznano, je to zelo. Ampak to je nek kreativen proces, ker pač so čustva v igri in je včasih, težko pripeljati to do konca, brez da bi ne bilo nekih močnih čustev, občutkov in pač pa se človek skrega. Je pa lepo, da je to stvar obeh, da v glasbi tako sodelujete, da v bistvu živita po eni strani svojo glasbo. Čeprav verjamem, da je kdaj pa kdaj tudi težko, imata tudi 2 punčki. Kako to usklajujete, družinsko glasbeno življenje? Doskrat težko, ampak pač če res hočeš, tudi boš. In pač nek najdemo tisto pot. Kdaj bi rada, da bi šlo kaj hitrej, da bi se hitreje izpeljala zadeva, ker jo slišiš, ker bi rad, ampak pač ne gre, ne gre vse naenkrat. Mogoče bo pa s časoma šlo malo hitreje. Pa boste že punci prijeli za kak inštrument in vam kaj pomagali, recimo, ne? Ali pa ste boste kaj sami igrali, recimo. Bova midva lahko malo v miru ustvarjala. Ja. Malo bolj v miru, no. Super. Začela ste v bistvu skupaj nastopati v bendu Eclipse. Ja? Še vedno deluje? Ta bend še vedno deluje, tako je. Poznali smo vas predvsem Brežičani na radiju Brežice EU, se je velikokrat vrtela tudi glasba skupine Sara. To je tudi en od novejših projektov, če se ne motim, vajnih, ne? Koliko star? 6 let pa že bo, tega. Ja. Še vedno igrate, nastopate? Delate, ustvarjate? Trenutno je mogoče malo zamrznjen projekt, ampak vse tako pride, neka stvar, nek projekt se naredi, se malo izpoje in je mogoče tudi dobro, da gre malo na pauzo, da se človek ne prenaje tega, ne vem, kako karkoli. Ali pa pač nimamo zdaj le nič zapovedati, pa bomo čez en let pa spet kaj imeli. Tako da, v mirovanju. Sicer pa Enos, ti si bobnar, si znan potem, da skačeš ne le z benda v bend, ampak da se znaš prilagoditi tudi različnim zvrstem, ne? Trenutno sodeluješ, če se ne motim, z Batista Cadillac. Ja, res je. Rockabilly si imel nekaj časa tudi, ali stil? Prav rockabilly niti ne toliko zelo, ampak bilo je pa res od jazza do popa, do rocka, do marsikaj je bilo, Ampak meni je to všeč, jaz glasbo gledam tako kot eno komunikacijo, in znotraj te komunikacije so pa pol različni jeziki, ne vem, pač jazz je recimo hrvaščina, pop je, ne vem, poljščina, pač govorimo različne jezike, ampak vse je pa to znotraj neke potrebe po komunikaciji, čiste primarne, tako kot so včasih, tam mož je ulovil bizona in je sporočil domov, to je pomenilo zakuri ogenj, prihajam z mesom. Tako da, to je to. In je čisto vse, kaj razvrsti. Jezik, ki ga razumemo vsi, in fajn je, če si razgledan in glasbeno širok, da se lahko s tem tudi prilagodiš. Seveda, pač več nekih jezikov človek govori lažje,
potovati po svetu, dajmo reči. No. Sicer pa kje si začel z igranjem na bobne? V Brežiški glasbeni šoli mogoče? Pravzaprav, tako rekoč. Mi smo tam nekje v 7. razredu smo ustanovili band. Pravzaprav moj kolega je ustanovil, no, in je bilo pač, da bi jaz tako igral, bi igral. Pa ni bilo več, so bili že zasedeni inštrumenti, bobno nisem mogel igrati, pa sem igral kitaro. Pa sem pa prešal to na bobne, ker bobni pa od malega so bili nekaj, kar sem si jaz želel početi. To ne vem odkot, ne vem zakaj, ampak bobni so tisto, kar je meni bilo nekako položeno, ne vem, se mi zdi. In znanje rad prenašaš tudi na mlajše, tudi sodelavca so bila v glasbeni šoli, Litija Šmartno nekaj čas. Tudi to drži. A tudi v tem uživaš? To drži, ja. Mislim, jaz učenje mi je zanimivo, če človeka zanima. Ne? Ja. Če je pa to na nek način malo vrtec, malo se pazimo, malo nas je mogoče nekaj zanimalo, pa mogoče nas niti ni. Tisto pa moram reči, da precej hitro zgubim voljo do tega, da sem rajši na odru ali pa v studiu, kot pa za profesorskim pultom. Mislim, vsekakor pa če človeka zanima, z veseljem povem, kar imam za povedati, ampak mislim, da nisem rojen pedagog. Ne vem, izkušnje imam prav lepe, sodelovanje s tabo je bilo super. Hvala, cenim, ampak Si raje na odru. Mislim, lažje se mi je pelati, ne vem, 3 ure na koncert, pa odigrati, pa domov, ko pa biti 3 ure učiti, to moram priznati. Ja. Ampak ne, da bi s tem bilo kaj narobe, pač ne vem, nimam te žilce za učiti, se mi zdi, no. Sej super, nismo vsi za vse, a ne? Ana pa zagotovo ima, malo več žilce za učenje. Ona pa ima pa zelo žilce za to, ona pa zelo rada, res zelo rada to počne. Nekako, moraš biti za to, ne? Moraš imeti potrpljenje. Moraš imeti potrpljenje, moraš imeti otroke rad in tako naprej. In lahko potrdim kot tvoja sodelavka, da si zelo uspešna kot učiteljica, da te moji učenci zelo radi. Ja, hvala. Se pravi, si od nekdaj že želela biti tudi učiteljica, recimo v glasbeni šoli? Jaz sem si od nekdaj želela biti glasbenica. Zdaj pač to, da pač učim, je prišlo zraven. Nisem razmišljala nikoli o tem, da bi rada bila učiteljica, ampak to je prišlo zraven in mi je bilo vedno fajn. Seveda je bolj fajn, če učenci pridno vadijo, pa če jih zanima, pa če vse teče lepo, ampak ni vedno tako. Ni mi težko to delati, sploh ne, res ne. Tudi kadar učenec ni zelo zainteresiran. Je to poslanstvo posebne vrste, včasih je treba res imeti malo boljše živce, niso vsi najbolj talentirani, ampak je pa po mojem celo bolj važno tisto, da zanima učence. Da jih zanima. Talent je precej relativna zadeva, kar se meni tiče. Mislim, če je interes, če je volja, če je tista želja potem, da bi se nekaj naučil, je pravzaprav lahko, Ne vem, se zdi se mi, jaz tudi sebe ne jemljem kot nekega talentiranega glasbenika, sem pa ogromno predelal, ogromno prevadil, preposlušal, presnemal, pa videl, da to je čizen drek, pa še enkrat znova, pa vsak dan znova. Postopek opažaš pri sebi in verjetno se veseliš, ko vidiš, da dosežeš nek uspeh pri delu z učenci, ko njihov napredek raste. Seveda, pa da neka rutina, da se ustvarja, da mu začenja to pomeniti. In predvsem pa, da to ljubezen do inštrumenta pa do glasbe obdrži verjetno. Se pravi, ti si profesorica glasbe, študirala si glasbeno pedagogiko in profesorica saksofona. Si se odločila za jazz smer. Kdaj? Za jazz smer sem se odločila takrat, ko sem naredila 4 razrede saksofona in sem bila na teden, da se odločim, kaj bom zdaj. In sem sam vedela, da ne bi klasike. Nisem vedela, da bi rada jazza. Vedela sem, da bi rada zvenela tako, ne vem, saksofonist, Martini Turner. Pač, če to pomeni, pa dajmo v to smer. Pa sem poskusila potem na jazz smeri srednje glasbene šole. Pa sem tam ustala in me zmer bolj vlekel vase in res to, poslušanje muzike, celotna izkušnja je rasla, pa se je potem to razvil dalje, tako da sem šla tudi v celot še študirati in doštudirati jazz saksofon. Super. Kar nekaj tega je za vama že, ne? Ja. Ja. Stari smo že, stari. A misliš?
To je bilo moje naslednje vprašanje, ki sem vam ga namerala postaviti. A se imate za stara? Kako bi opredelili? Recimo, ker to leta so relativno, ne? Leta so relativno važni, kako se počuti človek. Tako da ne, nikakor. Izžarevata še vedno tako zelo mladostno energijo. Ja. Pa bomo slišali v naslednji skladbi, kaj je mislila Ana s tem, ko je pela I Got Old. You are listening to Radio Brizis EU. The most local radio station in the world. Slišali smo skladbo I Got Old in ob meni še vedno mlada pevka Ana in njen soprog Enos Kugler. Ne bomo več v letih, mlada sta. Ja. Se pravi, prej smo se že pogovarjali o tem, kako nastaja v bistvu glasba v enem studiu. Kaj pa, naprimer, ti igraš klavir, saksofon, Enos bobne? Saksofona sploh ne igram tu. Ne. Do zdaj ga še nisem. Aha, v svojih skladbah. Pač, ja. Okay. Tako. Kaj pa vsi ostali inštrumenti? Po večini odigra Enos, ja, kar zdaj, ko lahko. Se pravi, so kar multi-instrumentalist, ne le bobnar, vokalist. Malo se trudimo, ja, tudi z drugimi instrumenti. Je pa pri različnih skladbah je različno. No? Nekje sem jaz, nekje je, kaj smo imeli? Žiga Stanonik je večino kitar, pa Primož Hudoklin. Anže Langus, Petrovič Dagi, dragi prijatelj na basu v komadu To the Stars. To je krasen, čudovit basist. No. Mislim, to je pa res prva liga bas kitare pri nas, tako da še enkrat se moramo zahvaliti vsem trem. Še eno sodelovanje smo imeli z Zoranom Čaličem, Brežičanom. Ja, Brežičan. Ja, tudi Brežičan, ja. Potem violina, Marko First iz Zagreba, trobenta, Ševajn sodelavec, Blaž Auber. Pa se pa že zaključi počas. Bo še kaj? Ni, mislim, da je to za enkrat. Ja, Enos je tudi back vokalist. Čistko. Kar je moških vokalov, kar on boje. Tako da ja, to mu odlično gre v studiu. Ja, v studiu kar gre, uživa je Drugače je, seveda. Studio, ko ni treba zraven bobnov igrati, recimo, ali pa še kakega drugega inštrumenta, je to precej lažje. Je lažje, ne? V živo pa zna biti, tle smo, ja, to pa je, v moji glavi je bilo pa drugače. Tako da v živo nisem tako uporaben, ampak ja. Ja, ampak je pa potrebna velika mera preciznosti, ne? Da. Studijskega back vokalista. Ja. In studijskega in živega in mislim, pravzaprav na vseh inštrumentih je ta preciznost, ta tako kot smo prej rekli, čuječnost pravzaprav, to, da veš, kaj dela bend, kaj delajo vsi ostali v bendu, to se mi zdi najpomembnejše. No. Ker pola rata, mislim, tle ni ega, tle ni 5 posameznikov ali pa 3 ali pa kakorkoli je v bendu, ampak je glasba. Mi delamo za glasbo na odru, v studiu. Skupni cilj, ne? Vseh. Ja, in če človek ne razmišlja tako, tudi ne more ratati, se mi zdi, dobro. In ponavadi pri snemanju recimo data kar veliko svobode recimo glasbenemu gostu, da zaigra po svoje, ali se niti ne toliko, so ideje. Mislim, seveda vsak da svoj stil, svojo, itak noter, ampak je pa ponavadi vsaj neka referenca, vsaj v tej smeri pejmo, ali pa vsaj nek komad, ne vem, recimo To the Stars so mogoče neke kitare in bas je bilo tako zelo, da je razmišljali Beatles, Hey Jude, recimo. Po drugi strani pa pri drugih komadih, ko je Žiga prejel to v roke, nismo dali veliko. Smo, sem ti ne veš. Okay. To je bilo naskrivaj, hvala lepa. No, ki je prišel komad nazaj, je bilo presenečenje veliko. Ja, jaz imam ta način dela, ne vem, pač se mi zdi, v glasbi je 12 tonov in vsi te toni so uporabljeni. Pač tisti 3 akordi, ki se uporabljajo, recimo po večini lahko zvenijo v enem komadu čisto drugače kot v drugem. Pa se mi zdi fajn malo tako zložiti skupaj neke ideje, ti bi malo tle, ti bi malo tam in pol rata nekaj svežga, ker v bistvu je vse že odigrano, nič novega, kaj ne moramo pogruntati. Ko eno umetniško delo. Zdaj pa predlagam, da preden nadaljujemo s tem pogovorom in v samem ustvarjanju, kaj več še povesta, tudi Stars si malo prej omenil, ne? Ja. Basista? Basista, še enkrat, moram poudariti, da z njim pa res kadarkoli igram, ali v živo, ali v studiu, je posebna izkušnja. No? On si res tako bi zaslužil svetovno, mislim, da pozornost. No? Pri nas je
top basist Anže Langus Petrovič. Dagi, še enkrat hvala, če poslušaš. Pa prisluhnimo To the Stars in Ana. You are listening to Radio Brizis EU. The most local radio station in the world. Še vedno smo v oddaji Glasbene novičke iz Slovenije in moji družbi sta Ana in Enos Kugler. Slišali smo skladbo To the Stars. Ne le audio produkcijo, ampak delata sama, ustvarjata tudi video produkcijo. Se pravi, za vse tvoje skladbe do zdaj sta posnela tudi video spote. Kako se pa tega lotevata? Tudi skupaj, tudi sama? Video produkcija je mogoče malo močna beseda, no, za te video spote, ampak ja, je pa ena taka naredi sam, no, produkcija, dajmo tako reči. No ja, na YouTubeu, če klikneš Ana pod Pink Glasses, recimo, je video spota, ne? Ja, Pod Pink Glasses ravno ni video spota, za vse ostale pa so. A je ravno za Pink ravno Glasses? za Pink Glasses Hvala, ni. ker si me popravila. Je ena slikica, za ostale pa so glasbi pridani še zelo, zelo enostavni videospotki, neke- domače produkcije, kjer res puščamo glasbo v spredje in spot dejansko samo podpira vsebino te glasbe. Fajn pa je, ne, da ni samo audio, ampak da ima neko dodano vrednost skladba, ne? Pa da vidijo konc koncev, kdo je ta Ana, recimo, ne? Smo vizualni živali, ja, vsekakor, ne. Zdaj, mi poslušamo glasbo, tako je pač. Se pravi, Mora zgledati, ne. konc koncev se pod tem vse skupaj podpiše tudi videoprodukcija, ne? Se pravi, se tudi sam, se pravi, ukvarjaš s tem, snemaš, montiraš Tudi potem. tisti fotoaparat užgemo, ja, pa snamemo, pa nekaj zmontiramo. Ja. Mislim, tle res ne bi, no, nekaj se preveč izpostavilo. Glede Ampak tega zelo enostavne ideje, ki pač ja, malo podprejo, no, to glasbeno. Se pravi, v prvi vrsti vam je še vedno najpomembnejša res glasba, ne? Absolutno, ja. In s tem nekako absolutno. tudi to pokažete. V bistvu pa, koliko vem, niso več moderne 300-kilske kamere, ne? Ampak se marsikaj lahko zdaj hitro posname s Res je. telefončki. Če je ideja dobra, je pravzaprav zelo hitro lahko, ja, kar dober, ne. Se pravi, za Pink Glasses niste še posnela videospota, ga nameravata, boš nadela tista rožnata očala, oziroma kaj vidiš pod njimi? Veš kaj, zdaj razmišljam bolj o spotu za naslednjo pesem, tako da za Pink Glasses bo mogla fejst nazaj zavrteti, mogoče enkrat, a ta hip ne, no. Ja. A rožnata očala? Ja, no, mogoče, evo. Lej. Ok, se pravi, zdaj se je že slika spremenila pod rožnatimi očali. Ne, ampak mogoče ne razmišljamo pač nazaj več, ne. Ampak naprej. Naprej, tako je pravilno. Gremo tudi mi naprej in prisluhnimo skladbi Pink Glasses in Ana. You are listening to Radio Brizis EU. The most local radio station in the world. Še vedno z mano v studiu, dragi poslušalci, pevka Ana in Enos Kugler. Ana, slišali smo skladbo Pink Glasses. Kaj vidiš največkrat? Si nadeneš rožnata očala zato, da bo svet lepši? Ali Ja, mislim, je fajn jih malo nositi. včasih ja, ne? Ker kdaj res malo prečrno vidimo, no. Pa če si daš tista nevidna očalca gor, je pa kar lažje po svetu hoditi in ene stvari narediti, koliko, ne, ok, vse v redu, ne, vse v redu. Ja, v bistvu, No super, se pravi, da je fajn, da se zavedaš, kdaj jih potrebuješ, ne? tako. Ampak vidva sta itak tak super uigran tandem, verjetno skrbita drugemu za ravnovesje tudi v tem smislu, ne? Za rožne Ja. barve. Se tako malo Kako sta bolj dregneva. pesimistično, optimistično usmerjena, recimo, kjer je bolj tist, ki je tako... To je tisto, ne, ko pesimist reče, je bela, slabš, ne bi mogli biti. Ne. Polgo optimist potolaži, ma lahko bi bilo, ne. Tako Ja, nekako, ja. ne. Se pravi, ti si tisti optimist ali... Ja, jaz se imam za optimista, ja. Ja, Jaz se imam, ampak tudi Ana je optimist, no. tudi ne. Sem sam, kdaj pa malo tonem, pa je dober tista očala imeti nek bliz. Tako da, vsi kdaj, ne. Vsi kdaj, ja, zagotovo vsi kdaj. What were you thinking? To je tudi ena lušna skladba, mi je bila zelo všeč. Ja, ki si jo posnela kdaj, Ana? Izdana je bila oktobra. A je bila oktobra je bila? Pojma nimam. Decembra je bila. Decembra je bila. Tako, decembra je bila. Ja, pozabila sem pa omeniti še eno stvar, da neverjetno hitro res Ne, ustvarjata glasbo. ne.
Ne vem, kdaj vam to uspeva ob službi, ob nastopih, recimo Enos, ti si tudi verjetno zelo zaposlen, kot si prej rekel, aktiven bobner v večjih skupinah. Ja, se pravi med nastopi, ne? Med? Delamo pa še to. Medtem, ko igra, razmišlja, tam bom dal, takole. Tam smo bili fauš, tisti treba še popraviti. Aha, ostane to klufta. Ja, mislim, ostane, ne, se ga mora ostati. Zdaj je sezona, no, to je treba reči. Zdaj sploh po koroni moram reči, da je publika ekstremno žejna in lačna. Dogodkov, koncertov, ne vem, razstav, teatra, filma, česarkoli, no, pač manjka, ne, druženje vidno manjka, res tako pač po koroni, pa tudi če igramo jazz, bolj ko ne razprodamo dvorane, tako da nam je manjkalo, 2 leti je res manjkalo, no. Tako da si želimo, da se ne ponovi. Res je. A sta zdaj aktivna mogoče, oziroma vaju lahko slišimo, vidimo, kaj tudi v naših koncih, skupaj ali vsakega posebej? Skupaj mislim, da ne bova zdaj kaj v bližini. Če se ne motim iz glave, mislim, da smo v Krškem z Batista Cadillac 3. septembra. Ampak tole zdaj iz glave govorim, no. Prej pa mislim, da niti ne, to bilo v bližini. Ne. Sicer pa verjetno redno obveščata svoje oboževalce na Facebooku. Jaz moram reči, da bolj na Instagramu. Facebook je šel mimo mene, ampak ja. Jaz bolj Facebook. Ana pa Facebook, se pravi pod imenom Ana. Tako. Najdete vse informacije in te lahko tudi kontaktirajo za nastope, ali imaš kakšno posebno? Ja, prosim, vesela bom. Evo, pište, ne? Takoj odpišem. Odlično. Evo, naj bo to apel Brežičanom. Poletje je veselo ponavadi tudi v Brežicah, tako da tudi vajina glasba, tvoja glasba bi bila zelo primerna za kakšno, recimo, z veseljem se odzval povabilu, če bo tukaj kakšna taka priložnost. Iz tvojih ust v ušesa organizatorjev, se reklo. Organizatorjev. Upam, da res kmalu. Pa preden se poslovimo, predlagam, da slišimo še eno skladbo. What were you thinking? Ana, no povej, kaj si mislila s to pesmijo? Ja, kaj si mislil, ne? Kaj si pa le mislil? Si klincala malo Enosa. Se sploh ne ve, kolikrat je omenjen. Nima pojma. Ok, potem pa prisluhnimo. You are listening to Radio Brizis EU. The most local radio station in the world. Slišali smo skladbo What were you thinking? In pevka Ana je še vedno v moji družbi, prav tako njen partner, soprog Enos Kugler. Ja, si povedala že prej, what were you thinking, kaj si s to skladbo mislila? Ja, namenjena je bila Enosu, ne si rekla? Tako je, tako je. Rada bi te poprašala še, v telefonskih intervjujih si mi že povedala, kako to, da ustvarjaš v angleškem jeziku? Imaš namen to kaj prevesti v slovenščino ali ti enostavno sede? Ni tega namena, pa do tega je prišlo, težko rečem zakaj, ampak pač besede se mi vrtinčijo tako po glavi in jih ne morem za vrat prijeti pa reči, bodi slovenska. Ne? In pač, ja, napišem, kar se mi sliši. No. Enostavno v glasbi lažje, boljše tečejo. V tem hipu ja, mogoče pa bo naslednji projekt pa slovenski, kaj pa vem. A imaš mogoče v prihodnosti namen kako sodelovanje na kakšnem festivalu v tujini, recimo, ali pa? V tem sploh ne razmišljamo visoko leteče ali pa z pričakovanji. Ta trenutek samo pač poskušam ustvariti nekaj, kar mi bo meni najprej res všeč, pa da bo mogoče komu še lahko kaj pomenil, kaj dal, polepšal trenutek. In to mi je ta hip zadost, pa če bo sprejeto, pa bom mogoče razmišljala kam drugam še. Ja, bo šla lepo s tokom naprej. Želim sam ustvarjati to, kar je v meni. Ja, jaz vam tudi želim čim več dobre glasbe, čim več ustvarjalnega navdiha v bistvu. Here and now, ne, tukaj in zdaj. Že sam naslov veliko pove, za tole skladbo, ki jo danes v bistvu še najbolj predstavljamo, je čist frišna, kdaj je šla pred kakšnim tednom, 14 dnevi? Čist natančnega dneva, zdaj ne vem, ampak dobre 3 tedne nazaj. Tako, ja. Posnela sta zanje tudi video spot? Ja, en tak čist enostaven. Kot sem rekla že prej, to samo, da pomaga vsebini še bolj prideti do izraza.
eno minuto lahko gledate v cvetoče drevo. In to je že tisto, ne? Ustavi se in poglej in poslušaj. In tudi na koncu, ko snamem slušalke in očala, je tukaj točno ta poanta. Ustav se. Ne? In poslušaj. Ja. Povej mi še, kdo pa ima več idej recimo pri samem snemanju videospota? Vem, da je pomembno, a ne? Neko stvar se lotiš, ne vem, si želiš, da bi posnel videospot, ampak kako, kje, kak bi bil scenarij, zgodba samega videospota, kdo ima več idej? Ti, Ana ali Enas? Ne, to so čisto Anine ideje. To so čisto Anine ideje, ja, pol izvedba pač je. Kokršna je. Enasova. Ja. Se pravi, mogoče zgodbo videospota vidi že ob ustvarjanju v bistvu same skladbe. Ja. Kako bi to, kar poskušam povedati, res tudi mogoče pokazala, a ne, zdaj, jaz nisem igralka, jaz nisem nek tak lik, ki bi, ne vem, na kakšen način to zdaj predstavljala, ampak poskušam čim bolj enostavno, čim bolj preprosto priti do te poante. No, ne, v tem presodijo gledalci, ne? Se pravi, na YouTubeu so tvoji videospoti, tudi za skladbo Here and Now. Skratka, Facebook, Ana, Enos Kugler. Želim vam prijetno, glasbe polno poletje, čim več živih nastopov in da vas mogoče v kratkem vidimo, slišimo tudi kje v Brežicah oziroma v okolici in uspešno ustvarjanje še naprej. Pa hvala vam za obisk v našem studiu. Hvala za povabilo. Hvala, enako. You are listening to Radio Brizis EU, the most local radio station in the world.